No, lepo pozdravljeni vsi še z moje strani. Zdaj seveda, ko je meni Roman rekel, da bi pripravil predavanje o zakonodaji, nisem ni zdel, da bi bil jaz ta najbolj ta prav, no. Ampak vseeno, načeloma meni zakonodaja kot takšnemu v tem mojemu strokovnem znanstvenem raziskovanju ni posebej zanimiva, ampak zakonodaja je pomembna. Ne? Zakonodaja je pomembna predvsem zaradi tega, ker imamo zakonodaja načeloma nekako predstavlja lahko kako nov pogled na neko staro problematiko pripeljamo do projektantov. Ne? Ker jih s tem prisilimo mogoče v to, da začnejo razmišljati drugače, da začnejo razmišljati tudi o težavah nekih ustaljenih praks, ki se lahko pojavljajo. Mogoče bi si tole lahko pogledali danes, ne? Ampak najprej smo recimo začeti tukaj. To je problem načina gradnje, kako graditi. Ne? Zelo velikokrat je tudi v splošni javnosti vprašanje. Hočem hišo, dobro, lesene so zelo popularne zadnji čas, so, ne vem, ekološke, imamo veliko lesa in tako naprej, ampak klasična hiša, ne, zidana iz armiranega betona je pa tako zelo ustaljena, pa vemo, da, ne vem, jo veter ne bo odpihnil, pa bo trajna, pa črvi jo ne bodo pojedali in tako naprej. In to seveda so glavne težave in ta raziskava, ki je tukaj od spodaj napisana, je točno to pokazala. Pokazala je na to, da ta glavni razlogi, zakaj se ljudje ne odločajo za leseno gradnjo, za lesene hiše, so ravno te, ne, predvsem trajnost, nezaupanje, nepoznavanje same metode gradnje. Nikjer ni dobenega vprašanja o tem, a mogoče lesena hiša se obnaša drugače, a deluje drugače, a obstaja razlika med načini gradnje v samem delovanju teh različnih načinov gradnje. No in če pogledamo, kako zakonodajalec trenutno gleda v Sloveniji na gradnjo, na lesene hiše, bomo videli, da ni dobene razlike. Zakonodajalec ne ločuje med tem, a gradimo v lesu, a gradimo v jeklu ali v betonu ali v opeki ali kakorkoli. Zakonodaja, predvsem tista zakonodaja, ki je recimo na zelo popularno temo v zadnjih 10-15 letih naravnana, torej na energetsko učinkovitost, njo zanima samo kilovatne ure. Torej, koliko kilovatnih ur vaša stavba porabi, koliko CO2 emitira in to je vse, kar nas zanima, ne, iz strani zakonodaje. Vprašanje je seveda to, da se to prenaša tudi v projektantsko prakso. Ne. Projektantska praksa se dan danes predvsem ukvarja s tem, kako bomo tiste kilovatne ure nekje napraskali. Da bomo padali, ne vem, pod 25, pod 30, pod 15, pod 10, ne. In vsi ukrepi, ki jih izvajamo, so naravnani v to smer. Zdaj, a mogoče s tem ustvarjamo dodatne težave? A ustvarjamo nek produkt, nek izdelek, ki ga bo treba čez 10 let sanirati, zato ker smo zdaj ustvarjali napake. In seveda to nezavedanje, ne, izvira iz tega, da se ne zavedamo, kako različni načini gradnje dejansko funkcionirajo v realnem okolju. No, zakonodaja kot takšna, tole je približna struktura zakonodaje, ki pokriva trenutno energetsko učinkovitost v Evropski uniji in v Sloveniji. Zelo veliko je, ne? Če hočete vse to prebrati, boste rabili kar verjetno kakšen mesec. Na eni strani imamo evropske direktive, najbolj pomembna je seveda tale EPBDR, ne? Torej Energy Performance of Buildings, ki nam predpisuje, da morajo nove stavbe bodo morale biti skoraj nič energetske. Zdaj seveda, kaj je skoraj nič energetska stavba, zelo dolg časa ni bilo v Sloveniji sploh definirano, bilo je napisano v recimo PURES-u, bila je napisana tudi v energetskem zakonu, nismo imeli pa definicije, kaj to je. Letos smo dobili z tem akcijskim načrtom za skoraj nič energetske stavbe. Vemo, kaj je to, ne? Torej, ampak še vedno vemo samo na nivoju CO2-ja, vemo na nivoju porabe energije, imamo neke enačbe, neke mejne vrednosti, ki so v pravilnikih noter zapisane, ki jih jemljamo kot suho zlato, ki jih moramo doseči, ne glede na to, kako jih dosežemo. Redko kdaj se kdo vpraša, a so te zahteve pravilne, a so te zahteve sploh recimo tisto, kar je res. Ne? Če je šel kdo kdaj, pa verjetno je kakšen projektant tukaj noter, ne? In preveril tisto enačbo, ki je v PURES-u noter, ki omejuje maksimalno uporabo energije. Na slovenskem primorju dobimo negativno zahtevo. Če vnesemo noter klimatske podatke, dobimo negativno zahtevo. Torej, zdaj na eni strani, ali zakonodajalci resno verjamejo, da lahko stavbe porabijo negativno energijo, verjetno niso poslušali pri fiziki, ne? Ali pa načeloma dobedni preveril te zakonodaje.
vprašanje, kaj je zdaj tukaj. Ne? Ta spodnje zahteve so tele za skoraj nič energetske stavbe in tukaj so lepe številke, to vse lepo na papirju zgleda, dobimo neke majhne vrednosti kilovatnih ur, recimo, da jih na nek način lahko dosežemo. No, naslednje vprašanje pa je, a je zdaj ta zakonodaja dovolj stroga, a se posvečata pravim stvarem. No, zdaj, problemi, ki so mogoče malenkost bolj specifični glede lesene gradnje, so tukaj navedeni, ne? In sicer nehomogenost toplotnega ovoja. Če gradimo klasično skeletno leseno gradno, bomo seveda imeli periodične nehomogenosti. To so toplotni mostovi, ki prekinjajo vsaj del toplotne izolacije. Ne vso, ampak vsaj del. Potem imamo recimo težave z pozicijami oken, kam jih ugraditi, kako jih ugraditi. In na drugi strani vpliv toplotne kapacitete stavbe. No, ta vpliv toplotne kapacitete stavbe vsi verjetno vemo, ne, da se v masivnih materialih lahko toplota akumulira in se potem z nekim časovnim zamikom oddaja nazaj. Seveda les je iz tega gledišča relativno slab material. Njegov odziv oziroma zmožnost akumuliranja toplote je relativno majhen in ta časovni zamik je kratek. Torej, v nadaljevanju bi pogledali samo ta dva problema, torej periodične toplotne mostove in pa toplotno kapaciteto. Pa poglejmo, kaj slovenska zakonodaja pravi. V tehnični smernici, ki pokriva nekako izvedbeno zakonodajo, kako gradimo energetsko učinkovite stavbe, sta tale dva člena. Nanašate se na toplotne mostove na levi strani in na toplotno kapaciteto v stavbah. Ti za toplotno kapaciteto v stavbah načeloma samo piše, da se, ko se simulira, da se upošteva standard 13790 ali pa poenostavljena metoda. Nič ne piše o tem, kako zdaj ta zadeva ne bi vplivala, a je sploh pomembna toplotna kapaciteta v stavbah. Na drugi strani toplotni mostovi imamo neke predpostavke, da morajo biti te linijske toplotne prevodnosti prehodnosti manjše od 0,2, če niso manjše kot 0,2, lahko uporabljamo če so manjše, lahko uporabljamo poenostavljeno metodo, če niso, moramo dokazati, da ne pride do kondenzacije po določenih metodah. Seveda jaz mislim, da v realnosti vsi vedno rečejo, ja, bomo uporabljali poenostavljeno metodo, zdaj, ker je veliko lažje, zdaj, ker če bi hoteli to dokazati, morate dejansko res vse toplotne mostove ne prezračunati, posimulirati in pa ste že vse naredili. Ne? Torej je ta v tem primeru ta poenostavljena metoda popolnoma nesmiselna, ker tako moramo vse zračunati, ne? Če bi delali po črki zakona. In zakaj so periodični toplotni mostovi pomembni? Zaradi tega. Pogovarjamo se o zelo enostavnih zadevah, o U-faktorjih. Predpisana je enodimenzionalna metoda. Torej računamo prehod toplote pri stacionarnih pogojih skozi točko v našem konstrukcijskem sklopu. Če ima se periodične toplotne mostove, se pojavljajo seveda razlike, zdaj, ker računamo mimo tiste prekinitve. In tole je primerjava med enodimenzionalno in dvodimenzionalno metodo. Tipičen konstrukcijski sklop, to so konstrukcijski sklopi, ki so povzeti po slovenskih proizvajalcih montažnih hiš. Razlika, kot jo vidimo tukaj v 20%, za U-faktorje operiramo konstantno naprej. Torej, to napako 20% smo zdaj vzeli in smo jo vstavili v naše modele in naprej računamo lepo veselo z U-faktorji, ki so 20% verjetno višji. Je res, če se opazili, tukaj ne, tista bel del, ki je zunaj, to je neprekinjena kontaktna toplotna izolacija. Debelejša kot je ta, manjši vpliv imajo tisti periodični toplotni mostovi, ampak zmanjšati jih na nulo jih je nemogoče. Tako da, to je že ena od stvari, ki bi jih mogoče zakonodaja morala razčistiti, razrešiti, malo pomagati projektantom, ne, če tega ne poznajo, tisti projektanti, ki se pa tega zavedajo, pa tako kot to upoštevajo. Ne, jaz ne dvomim v to, da njihova poklicna etika ni takšna, ne, da ne bi tega upoštevali, seveda, če hočejo dobro projektirati. No, ta druga je pa toplotna kapaciteta. Tukaj mogoče pri lesenih stavbah moramo malenkost več povedati. Toplotna kapaciteta, mogoče ste že za tole slišali, daj, če ne drugega, to je bilo v zakonodaji že, bilo je v jugoslovanski zakonodaji, ki je pokrivala U-faktorje toplotnega ovoja. In sicer tale periodični toplotni tok. To je poenostavitev realnosti.
Ne? Temperature v zunanjem okolju se konstantno spreminjajo. Mi računamo naše stavbe več ali manj s fiksnimi zunanjimi pogoji. No in če pogledamo dve konstrukciji, ena lahka in ena masivna, in pogledamo, kaj se dogaja s temperaturami na notranji strani pri istem U-faktorju, vidimo, da pri lahki konstrukciji veliko bolj nihajo na notranji površini. Pri masivni konstrukciji se skoraj ne pozna, oziroma se dejansko ne pozna ta nihaj. Torej, te nihaji pri lahkih konstrukcijah so bolj izraziti, bolj poudarjeni in večji. In tega se moramo zavedati. Lesena hiša je lahka hiša. In moramo vedeti, ne, da če bomo projektirali lahko hišo, da se ne bo obnašala tako, kot se obnaša masivna hiša. Moramo vedeti, da bo drugačen njen odziv. No, seveda, na koncu, če hočemo tole zadevo pogledati, toplotna kapaciteta, ne, tole je zanimivo, tole je, sem vzel ven iz ene magisterske naloge, se mislim, da kandidat tam gor sedi, je presenetilo in mene in njega, ko sva gledala primerjavo med celotno stavbo v dinamičnem simulacijskem programu pod realnimi zunanjimi pogoji, čez celotno leto zračunano z različnimi uvoji. Eden je masiven, ta drug je lahek. Ta spodnji je lahek, ta zgornji je masiven. Ta črne črte so notranja nihanja temperatur, barve označujejo notranje pogoje, ki so po slovenskem pravilniku o klimatizaciji in prezračevanju še zadovoljive. In lahko, jaz mislim, da mi ni treba poudarjati, ne, da je tukaj odziv stavbe drastično drugačen. In to je nekaj, kar vpliva na udobje stavb. To je nekaj, kar vpliva tudi na to, da potem ljudje, ki bodo recimo si zgradili leseno hišo, pa tega seveda ne vejo kot uporabniki, ne, bodo rekli, ja, se so mi ali slabo hišo sprojektirali, ali pa lesena hiša ni dobra. Ne? Zdaj, seveda lesena hiša ni slaba, samo je treba vedeti, da se nam takšne stvari dogajajo in nekaj narediti glede tega. Ne? Zdaj, v ukrepe ne bom šel tukaj naprej, ker mislim, da bi nam preveč časa vzeli. Mislim, da to sta dve področji, ki, če hočemo v Sloveniji popularizirati leseno gradno, uporabljati veliko lesa, bo to področje, ki ga bo zakonodaja morala malenkost bolj izpostaviti. Podariti, da to je nekaj, kar je pomembno, ne? In s tem spodbuditi tudi načrtovalce, da bodo to upoštevali in primerno temu načrtovali. To je z moje strani vse. Najlepša hvala za pozornost.